Torej, spoštovani novinarji, spoštovane novinarke, spoštovani partnerji, pokrovitelji, prostovoljci, dobrodošli na današnji novinarski konferenci projekta Očistimo Slovenijo 2012, ki v teh dneh dosega svoj vrhunec. Moje ime je Polonca Štritov, sem vodja komuniciranja pri projektu in bom moderirala tale dogodek. V tej uri, ki je pred nami, bomo skušali na čim bolj natančen način predstaviti pač drobovja akcije, kako bo akcija na dan v soboto izgledala, kako se bo ločevalo odpad, kako bo izgledal odvoz in prevzem odpadkov. Dotakni se bomo tudi zagotavljanja varnosti, potem je z nami tudi predstavnik generalnega pokrovitelja zavarovalnice Tilia, z nami so tudi člani mednarodne ekipe World Cleanup 2012, kot veste se v soboto začenja tudi serija enodnevnih čistilnih akcij posvet po celem svetu in bo med njimi tudi ena govorka. Z nami sta tudi dva predstavnika občine, eden občin je prav, da tudi iz njihovega vidika malce osvetlimo projekt. Z nami so tudi predstavniki komunalnih podjetij in pa prevzemnikov odpadkov, tako da vse to nas čaka v bodoči uri. Zdaj pa preden začnem predstavljati svoje današnje sogovornike, bi mogoče samo na kratko strnila tiste cilje, ki smo si jih na začetku postavili, pa glavne poudarke akcije. In sicer mi smo rekli, da želimo v enem dnevu za en cilj združiti 250 tisoč prostovoljcev, tisoč organizacij in pa nekako pobrati eno vrečo odpadkov za vsakega prebivalca Slovenije. To so seveda samo številke, tisto, na čemer smo pa mi zdaj 3 mesece zelo intenzivno delali, iz dneva v dan je bilo pa ozaveščanje. Mi res želimo, da se take akcije ne bi bile več potrebne. In s tem namenom smo organizirali preko 30 ozaveščevalnih aktivnosti, ki so se zvrstile, da ne rečem, dnevno. In s tem namenom, da pač dokažemo, da je najboljši odpadek res tisti, ki ne nastane. Ogromno pozornosti smo posvečali tudi problematiki divjih odlagališč. Usmerjali smo prst v tiste, ki pač, za katere menimo, da premalo oziroma premalo učinkovito delajo. In v glavnem, naše sporočilo odločevalcem je to, da nekako državljani zahtevamo, da se problematika divjih odlagališč sistemsko reši in to trajno. Ker čistilne akcije konec koncev dolgoročno res niso rešitev. Tako, zdaj bi pa nakratko predstavila svoje današnje sogovornike, ki se bodo zvrstili en za drugim tukaj na govorniškem odru. Prva vrsti bo Urša Zgoznik, ena od vodij projekta in tudi vodja občinske organizacije. Potem je Petra Matos, vodja projekta Očistimo Slovenijo 2012 in pa bo predstavila nekako završčevalne aktivnosti. Potem je z nami tudi Jaka Kranc, tretji vodja projekta Očistimo Slovenijo 2012 in pa vodja logistike. Ta bo predstavil natančno potek dan akcije, kako se bo ločevalo v logistiko. Potem je seveda z nami tudi, kot sem rekla prej, župan, v bistvu dva župana, no, samo en bo prišel na govorniški odr, župan občine Pivka, gospod Robert Smrdel, bo osvetlil akcijo z perspektive občin. Potem je z nami tudi gospod Alojz Sladič, ki bo pač povedal nekaj več o zagotavljanju varnosti na dan projekta, na dan akcije in v celotnem času projekta. Potem je z nami tudi predsednik uprave zavarovalnice Tilia, ki je generalni pokrovitelj projekta Očistimo Slovenijo 2012, gospod Andrej Kavšek. Potem je z nami, ker kot sem prej omenila, se začenja svetovna akcija, smo rekli, da bi bilo fino, da spregovori nekaj o tem projektu tudi nekdo iz držav, v katerih se ta akcija pripravlja, tako da je z nami gospa Ida Kruho iz Bosne in Hercegovine. Tako, ne smem pa pozabiti seveda ključnih partnerjev, ki so tudi danes z nami in bodo na voljo potem za izjave. To je z podjetja Slopa gospod Matej Stražiščar in potem gospod Igor Petek z komunalnega podjetja Snaga. Z nami, kot sem prej rekla, še en župan, gospod Stojan Jakin iz Vrhnike, tudi on bo na voljo za vprašanje. Skratka, nabor je zelo širok,
Ne smem pa spet zopet pozabiti, tukaj z nami je tudi mnogo organizacij, ki so se nam priključile kot partneri že na začetku projekta in so pač s svojimi aktivnostmi aktivno sodelovala že zdaj v tem tromesečju, pa tudi na dan akcije bodo. Z nami danes je študentska organizacija Univerze v Ljubljani, Slovenska turistična organizacija, Planinska zveza Slovenije, Rdeči križ Slovenije, Zavod Republike Slovenije za varstvo narave, Zavod za gozdove Slovenije, Mladinsko informativno in svetovalno središče Slovenije, Mladinsko združenje Brez izgovora, Lovska zveza Slovenije, Sindikat vzgoje, izobraževanja in kulture iz Slovenije. Potem so tukaj predstavnice študentske sekcije Društva za odnose z javnostmi Slovenije, potem je tukaj Karitas, združenje slovenskih katoliških skautov in skautin in pa Gasilska zveza Slovenije. Upam, da res nisem koga pozabila. Torej, vsi bodo seveda na voljo za izjave. Tako, zdaj jaz bi kar začela, če lahko, in sicer začnemo z UFO Zgoznik, ker pač akcija temelji na dogajanju na lokalni ravni, ona je vodja lokalne koordinacije, naj povem ali več o projektu, kako so se priprave potekale v občinah. Izvoli, Uša. Pozdravljeni. Ja, ključna izvedba akcije je izvedba na lokalni ravni. To pomeni, akcija se izvaja pravzaprav v vsaki občini, v vsakem kraju, v vsaki vasi. Z naše strani je pravzaprav koordinacija potekala tako, da smo iskali koordinatorje v vsaki slovenski občini. Seveda to ni izvedla ena oseba, ampak pravzaprav je za tisto osebo stala cela ekipa. Občinsko koordinacijo smo nekako poskušali tokrat bolje povezati v regijsko koordinatorstvo, ker se je to tudi nekako izkazalo za najboljšo rešitev zaradi vse te komunikacije in vseh stvari, ki jih je treba pravzaprav reševati lokalno. Ob tem bi morala res poudariti to, da akcija ni pravzaprav nobena neka novost, ker je čistilno delo, pravzaprav čistilne akcije pri nas v Sloveniji kar ena močna tradicija. To so seveda vrsto let izvajali oziroma še izvajajo vsi ti partneri, ki jih je Polonca že naštela, od lovcev, ribičev, gasilcev, pravzaprav vsi. Namen te akcije pa bil višji od tega. Ključno je seveda povezovanje. To pomeni povezati skupno 250 tisoč Slovencev, vsa ta društva za en skupni cilj, s tem pokazati, da nam je mar za čisto okolje, da lahko nekaj naredimo vsi skupaj. Zdaj tik pred dnevom čiščenja je situacija takšna, da so se pravzaprav priključila vsa komunalna podjetja, skoraj vse slovenske občine, razen štirih. Mogoče jih ne bi poimensko izpostavljala, so v različnih regijah, razlogi, ki jih pa navajajo, so pa po svoje utemeljeni, po svoje tudi ne, pravzaprav želijo akcijo izvesti na nek svoj način, mi pač tukaj lahko mogoče zaključimo, da najbrž ne prepoznavajo tistega višjega cilja, združuje se v svet, prav je, da se priključijo tudi v bistvu vse slovenske občine in kraji. Akcijo v neki okrnjeni obliki bodo v teh štirih občinah tudi izvedli. V bistvu so se organizirale skupine, ki bodo čistile kljub vsemu. Mogoče omenim tudi to, da navajajo razlog, da nimajo divjih odlagališč. Register kaže nekaj drugega, ne, in mogoče je to ena naloga, ki nas čaka še v teh letih vse skupaj. Posebej pravzaprav gre res zahvala občinam in komunalom, se je akcija pravzaprav izvede na lokalni ravni in so občine in komunalna podjetja tudi v bistvu podvržena največjim stroškom. Ob tem gre poudariti, da na drugi strani so pa pravzaprav tukaj tudi veliki prihranki in stvari, ki jih pravzaprav lahko počnejo v občinah ti prostovoljci tudi v prihodnje. Se pravi, učinek je viden in to je treba poudariti. To zmanjšanje stroškov sploh v teh časih, ko je marsikak proračun okrnjen, se pravzaprav da doseči. Veliko več poudarka tokrat dajemo in pozivam še posebej pravzaprav vse, ki se bodo akciji pridružili, da ločujejo odpadke dosledno. To pomeni, vse, kar je mogoče ločiti, naj se loči. To pomeni za občino tudi to, da se zmanjša strošek odlaganja.
Poziv gre seveda tudi vsem prebivalcem, da se akcije ne izkorišča za zbiranje poslovnih odpadkov, za čiščenje podstrešij in kleti. To ima vsaka občina v sodelovanju s komunalnim podjetjem rešeno na drugačen način in to predstavlja pravzaprav za ta en dan velik logističen problem. Torej, ni namenjeno, da čistimo omare in drugo poslovno pohištvo, da vozimo iz hiš na te zbirne točke za odpadke. Čistijo se torej divje odlagališča in razpršeni odpadki. Zanimivo se nam je zdelo tekom priprav tudi to, da pravzaprav se je situacija na marsikaterem področju ravnanja z odpadki izboljšala. Neko splošno ugotovitev lahko strnemo v to, obstajajo občine brez odlagališč, to pomeni po letu 2010 so se aktivno spoprijeli s to problematiko in sanirajo situacijo pravzaprav žurno. Vsekakor je pa povsod zaznan nek pozitiven trend. To pomeni ali na področju ločevanja odpadkov, ali bolj kakovostnega ločevanja, ali pa sploh samo o zaveščenosti prebivalcev. Torej, več se govori o vsem tem in to je mogoče cilj, ki je pomemben za prihodnje. Ob tem bi mogoče še izpostavila, da smo se tekom priprav poskušali tudi bolj aktivno povezati in v priprave vključiti tudi pristojno ministrstvo oziroma vsa pristojna ministrstva. Zakaj? Zato, ker brez nekega tripartitnega sodelovanja problematike dolgoročno ne bo mogoče rešiti. Na eni strani je vsa ta množica prostovoljcev, ki čisti, na drugi strani so občine in komunalna podjetja, ki pravzaprav poskrbijo za logistiko in vso izvedbo, na tretji strani bo pa potrebno poskrbeti tudi za zakonodajo in vso sistemsko podporo. Jutri je v bistvu že prvi čistilni dan, čistile bodo šole in vrtci. Večinoma bodo čistili torej jutri, nekateri se bodo pa tudi po lastni odločitvi pridružili akciji tudi v soboto. V tem trenutku je prijavljenih preko 500 šol in vrtcev. To je zares velika številka in pomembna sploh za našo prihodnost. V vrtcih in šolah se zelo veliko govori in dela na področju ekologije in otroci pravzaprav so že marsikaj prevzeli vlogo vzgojiteljev staršev. Ob vsem tem seveda na lokalni ravni pozivamo vse prostovoljce, da se nekako vključijo v akcijo, da dajo svoj doprinos, če tudi je mogoče to ura ali dve tistega prostega časa. Še bolj aktivno oziroma pohvalo si zaslužijo pa v bistvu vsa društva, ki so vključena v to akcijo že vrsto let in so v bistvu tokrat tudi prepoznala en potencial, kaj pomeni združiti se za en skupen cilj. To bi nekako bilo poročilo iz lokalne ravni, če bo kako vprašanje, odgovarjam še kasneje. Tako da hvala. Hvala lepa, Urši. Zdaj pa vabim na govorniški oder gospoda župana občine Pivka, Roberta Smrdelja, da nekako pove, ali se da, ali se ne da. Izvolite. Dobar dan, želim. Ja, očitno se da, ne. Pred dvema letoma so stvari kar lepo tekle. Definitivno, tako kot je gospa Urša rekla, si ne predstavljam, kako se da tako akcijo speljati brez res aktivne udeležbe občin. Tako da tukaj smo poskušali prek Združenja občin se dogovoriti, da res skupaj na ta dan damo zadost pozornosti in se v čim večji meri občine vključijo v akcijo. Zdaj, v veliki večini občine odigrajo vlogo tukaj pri koordinaciji z skupinami, ki so pripravljene se angažirati na dan akcije, vaške skupnosti, krajevne skupnosti, društva, in tako naprej, potrebno je poskrbeti za vse materialne pogoje, od rokavic do prevozov in podobnih stvari. Moram reči, da zdaj se je dalo zelo dosti pozornosti tudi temu ločenemu zbiranju, ki je pred 4 leti oziroma pred 2 leti je bilo to tako bolj stavljeno na kupe, pa se je pokazalo to kot ne najboljša rešitev, tudi draga varianta, tako da zdaj se je šlo v rešitev res maksimalnega ločenega zbiranja, zato da je možno tudi ne nazadnje te stvari čim prej iz teh lokacij odpeljati in da so stroški čim manjši. V osnovi je težava pri občinah dejansko s kritjem teh stroškov. To je nek ekstra strošek,
pač v tistem letu nek posebenega, ki ga treba takrat nekako pokriti. Problem je v tem, da so postala odlagališča zdaj dokaj velika postavka, ne nazadnje, tudi v občinskih proračunih oziroma kalkulaciji za, za odpadke, pa tudi področje urejanja odpadkov v Sloveniji imamo dokaj tako šibko urejeno, milo rečeno. Nekatera področja imajo zadevo zelo dobro urejeno, ampak lahko rečem tako na pavšal, da približno pol Slovenije pa tukaj pametnih rešitev, dobrih, kvalitetnih, dolgoročnih rešitev nima. No in pol je včasih za razumeti nervozo občin, okolikor pač je tukaj še zadanje dodatni stroški. Primer, ena konkretna težava je v tem, ne, da z uvajanjem novih postopkov v zvezi z ravnanjem z odpadki, zbiranja in tako naprej, nadlaganja, nastanejo seveda više kalkulacije z uredbo o zamrznitvi cen. Enostavno cen ni možno, oziroma teh stroškov ni možno kalkulirati v osnovno ceno. To pa pomeni, da občine že vnaprej zalagajo za odlaganje oziroma zbiranje in zalaganje odpadkov. In to nekatere proračune dobesedno se sova. Tako da iz tega zornega kota je treba tudi mičkano razumeti lokalni nivo, da je neki slabe volje, ampak bolj v odnosu do relacije do države, drugač pa moram reči, da je zelo velika podpora po politični ravni, pa tudi sicer na lokalni ravni, do same akcije in da smo pravzaprav veseli, da so ekologi brez meja in vsi ostali aktivisti to stvar tako zares in operativno vzeli, ne, da ni sam to neka mgla, v občinah imamo radi, da v končni fazi se stvari zgodijo, da je nekaj poznat, no in tukaj je bilo očitno, ne, kaj smo koliko tisoč kubičnih metrov odpadkov se je v zadnji akciji izbralo. Upam, da se jih bo zdaj izbralo manj, ne, ker jih je manj v naravi okončalo, ampak še zmeraj imamo neodgovorne ljudi in packa, ki mečejo stvari v naravo. Velik problem pri sami akciji tudi bodo odpadki oziroma divje odlagališča z gradbenim materialom. Daj, te stvari se zdaj v tej akciji ne bodo sanirale, ampak bo že uvedel to, da bodo zadost kvalitetno evidentirane in da no, tukaj pa v bistvu ostane še večji zalogaj za občine, ker to pa verjetno drugačno bo šlo, kot pa da občine na nek postopen način sanirajo ta območja. Mogoče bi na tem mestu izkoristil priliko še zato, ne, da bi inšpekcijske službe, ki se ukvarjajo z področjem neodgovornega ravnanja v naravi. Da tukaj vendarle, jaz ne vem, prebudili državo, da te stvari uredi, ker mislim, da veliko večino teh problemov v naravi nastaja zaradi tega, ker se računa, da pač posledic ne bo. In tukaj mislim, da je treba narediti pomemben korak naprej, ker enostavno štorija okrog inšpekcijskih služb, nadzora in ne nazadnje posledic tega nadzora, tukaj mislim, da je zelo velika šibka točka in tle ne bo kaj kot res, bi šel kaj narediti red. Mogoče za zaključek bi rekel sam še tono, da akcija pravzaprav ni več akcija, ampak postalo neko gibanje in da iz tega zornega kota mislim, da bomo vsi skupaj doprinesli k temu, da bomo imeli lepši, boljši, kvalitetnejši življenjski prostor. In to se mi zdi, da je tako en velik doprinos te aktivnosti tudi pri nas v Sloveniji. In bi rad se zahvalil in čestitev ekologom brez meja in vsem aktivistom, da to zadevo tako ustrajno in operativno peljejo. Hvala. Hvala lepa, gospodu Smrdelju. Zdaj pa vabim na Boriši odr še člana Združka ekologov brez meja in vodijo logistike pri projektu, klasi seveda tudi vodijo projektu, Jako Kranjca, da ima več logistik, ki nam je vodili. Pozdravljeni še v mojem imenu. Na akcijo se je danes prijavilo dobrih 122 tisoč prostovoljcev in v registru imamo zabeleženih približno 15 tisoč odlagališč, vendar se bo čistilo le del teh odlagališč. Nekatera so ostala čista še od prejšnje akcije ali od poslednjih akcij.
dosti jih je odpadlo, predvsem zaradi tega, ker se letos ne bo čistilo gradbenih odpadkov in tudi se ne bo čistilo nevarnih odpadkov, sploh pa ne salonit. Zato je nabor odlagališč, na katere bomo pošiljali prostovoljce, skoraj razpolovljen. Prostovoljci na dan akcije se bodo zbrali večinoma ob 9. uri na zbirnih mestih, tam jih bo vodja zbirnega mesta razporedil po skupinah, jim do zadnje napotke razdelil vreče, še kakšna navodila mogoče in jih potem poslal do posameznih odlagališč oziroma do območij, ki so nasmetena, da jih čistijo. Ker seveda bo predvidevamo udeležba dosti večja kot je prijavljenih prostovoljcev, tudi prejšnjo se je zgodilo, da je bila več kot dvakrat večja, vse prosimo, da prinesejo še kakšno vrečko dodatno s sabo Toma, ker se zna zgoditi, da bo jo zmakalo. Ja, no, tle me neki hecajo iz prve vrste, ampak kot bo že omenjeno, leta se problem odlaganja odpadkov še toliko večje, ker imamo zaprte deponije, zato bomo velik podarek dali na ločevanju in to po sistemu barvnih vreč. Seveda bo podoben sistem kot prejšnjič, imamo različne barve vreč in če zelo poenostavljeno povem, v zelene vreče, ki so malo debelejše, sodi steklenice, v modre ali rumene vreče sodijo embalaža, plastična, tetrapak in podobno. V rdeče vreče sodijo manjši elektronski odpadki, baterije, embalaže, recimo strupov, barvil, oljev, maziv, lakov, take stvari. In v črne vreče seveda sodi vse ostalo, kar se ni dalo ločiti ali pa je mogoče embalaža polna, ni dovolj čista. Zato upamo, da bo v bistvu uporabljenih vreč čim manj, ampak neizogibno jih bo vseeno precej. Seveda na tem mestu bi še enkrat pozoril, mislim, da je treba zelo opozarjati, da nevarnih odpadkov se ne bo čistilo, ne salonit, sploh pa se ne tikati eksplozivnih sredstev, če jih najdete, strupov, sodov, ki ne poznamo vsebine in niti za premikati jih nekaj, lahko pride do izlitja, lahko poškodujete sebe, lahko poškodujete druge prostovoljce, ki čistijo z vami in to je najmanj, kar bi želeli. In če odkrijete kakšna taka nevarna sredstva, pokličite na Center za obveščanje 112, za kakšne koli druge informacije bomo pa tudi mi na voljo v klicnem centru. No, na odlagališču, ko bo prostovoljci končali s čiščenjem, bo ostal cel kup enih vrečk in potem bodo skupaj jih odpeljali do teh začasnih točk za odpadke. Na tem mestu bi tudi prosil še vse, ki bodo to poslušali ali pa brali, da če imajo še dodatno kakšno prikolico, kakšno poltovorno vozilo, traktor, ne prijo kar na zbirno mesto z njim, da bodo lahko pomagali pri odvozu. No, in te točke za odpadke so res začasne, namenjene so res odpadkom, ki so zbrani med akcijo, nečiščenju kleti pod strešji skladišč. Zato prosimo tudi, da mogoče zavrnete koga, če bo očitno, da je pripeljal svoje odpadke in so iz divjega odlagališča. Na teh točkah jih bodo potem prevzemale komunalna podjetja, potem pri prevozu jim bo pomagala in Slovenska vojska direkcija za ceste, večji prevzemnik odpadkov kot Stadinos in Surovina, pa še drugi partneri. In oni bojo vozili na deponije, v zbirne centre ali pa naprej k predelovalcem. In med nami so tudi nekateri predstavniki teh predelovalcev, ki bojo poskrbeli, da ne bodo da vsi odpadki, sploh ti ločeni izbrani, ker zakaj bi jih ločevali, če bodo na koncu stali na deponijo, ne bodo šli na deponijo, ampak bojo končali kot uporabni izdelki. Tako da med nami je tudi gospod direktor na tej središče družbe Slopa, ki bo poskrbela, da bo vsa ta zbrana embalaža, steklena, papirnata, če bo okej, in plastična, torej iz modrih vrečk in iz zelenih vrečk, da bo šla v predelavo in končala kot novi izdelki. Potem podjetje Dinos bo prevzemalo kovine in bo tudi letos doniralo njihovo protivrednost projektu in delovanju društva do prihodnje, kako gledamo stroško v akciji seveda. Pod zadnjem bi omenil pa še podjetje Zeus, ki bo prevzelo del odpadkov iz rdečih vreč. Oni skrbijo za reciklažo baterij, za reciklažo odpadne elektronske in električne opreme. Za konec bi omenil samo še par varnostnih napotkov za prostovoljce. Seveda,
vsi sodelujemo na lastno odgovornost, zato je treba ravnati po pameti. Vseeno bi omenil, da je zelo priporočamo, da se primerno oblečete in obujete, obleke se lahko raztrgajo, priporočamo močnejše čevlje in gozerje, mogoče pa prineste tudi svoje lastne rokavice, močnejše usnjene vrtne rokavice, nekaj v tem smislu, da boste lahko zaščitili roke. Potem seveda vreme je odlično napovedano, zaščitite se pred soncem, začela se je sezona klopov, tako da tudi to ne bi škodilo. Pazite, kje boste hodili, ker ko hodite po odlagališčih, so odpadki naloženi en po drugem, lahko zlahka zdrsne, se lahko utre. Tudi pri dvigovanju in premikljenju težjih vremen bodite pozorni. Ne čistiti v bližini zelo prometnih cest, ker so tam avti z visokimi hitrostmi in je prenevarno, da tisto bo že poskrbela direkcija za ceste. In ko smo že prometu, bi še na to opozoril, da bo na dana akcija ravno zaradi vseh teh odvozov, zaradi vse te logistike, promet zelo zgoščen in zato prosimo vse za potrpežljivost in za previdno vožnjo. Hvala. Veliko rekla, da je to poslovalo pri varnosti, pa zdaj vabim na odzor gospoda Aleza Sladiča z uniformirane policije, Žorelj, hvala, dobar dan. Torej, pozdravljeni vsi skupaj, spoštovani organizatori akcije, partneri v projektu, pokrovitelji projekta, novinari in seveda drugi gostje. Slovenska policija zdaj že dobra dva tedna sodeluje z okoljskim inšpektoratom pri poostrenem nadzoru nad območji, kjer so bile v preteklosti in tudi sedaj že najdena črna odlagališča. Namen nadzora je predvsem sporočiti javnosti in kršiteljem, ki tako nevestno odlagajo odpadke, da je to kaznivo, da je to prepovedano in da je odgovornost za to na njihovi strani. Seveda drugi namen pa je tudi preventivno delovanje oziroma s tem pojavljanjem v naravi preprečevati nadaljna odlaganja oziroma ravno pred akcijo preprečevati, da bi ljudje vozili že omenjene stvari izpod streši in iz svojih kleti na ta zbirališča. Moj predhodnik vas je že opozoril kar na nekaj stvari, pa kljub temu, kar zadeva promet, prostovoljce oziroma udeležence akcije pozivamo, da naj svoja vozila parkirajo na način, da ne bodo še dodatno ovirali prometa, ki bo zagotovo na dan akcije, pa tudi verjetno v naslednjih dneh, še posebej povečan. Torej, da ne bi povzročali dodatnih zastojev. Na nedeljo se bodo verjetno še ti odpadki odvažali. Odredba o omejitvi prometa na cesta v Republiki Sloveniji dopušča izjemo, kadar gre za odpravo posledic onesnaževanja, torej, da tudi takrat vozila z največjo dovoljeno maso nad 7,5 ton lahko takrat upravljajo prevoze. Na to smo tudi vse svoje note upozorili, tako da v tem pogledu ne bi smelo biti težav. Policisti bodo na terenu, bodo prisotni, vendar ne bodo na vseh točkah, niti na vseh relacijah. V primeru potrebe, torej, če bi prišlo, upamo, da ne, ampak do kršitve javnega reda in miru, na kakšni od zbirnih točk, pokličite najbližjo OKC oziroma na številko 113 in bo intervencija zagotovljena nemudoma. Opozorilo, ponavljam, ki zadeva najdbo morebitnih nevarnih predmetov, predvsem neeksplodiranih sredstev, obveščajte regijski center, obveščajte policijo, da se predmeti ustrezno zavarujejo, nikakor pa naj prostovoljci ne teh predmetov ne prijemajo oziroma kakorkoli z njimi ravnajo in naj se omaknejo na varno razdaljo, ter to ravnanje s temi nevarnimi predmeti prepustijo strokovnjakom. Velja tudi splošno opozorilo vsem državljanom, gre za vse slovensko akcijo, udeležba bo ogromna, ponovno ogromna, kar pa pomeni, da bo kar nekaj ljudi odsotnih od doma, torej bodo domovi prazni, torej opozorilo sem, da naj maksimalno poskrbijo za svoje lastno premoženje, ko jih ne bo doma. Za nadaljnje vprašanje sem to na voljo seveda tudi po konferenci. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Sladič. Zdaj bomo
povabim na odr Petro Matos, vodja projekta Poslušnje generacije za zdravljanje, da malo več pove o raziskovalnem projektu. Ja, lepo pozdravljeni. Seveda, kot smo že danes večkrat omenili, ta akcija dejansko ni samo čiščenje. Če bi bila samo čiščenje, se mi tega ne bi več šli, zato ker lahko rečem, da smo že kar utrujeni, sicer z veseljem vse to počnemo, no, ampak dejansko v upanju, da se bo premaknilo nekaj tudi dolgoročno. Mi smo dejansko že od samega januarja naprej pripravljali zaveščevalne aktivnosti, več kot 40 dogodkov oziroma aktivnosti smo priredili, čistko, če na hitro naštejem, 10 postankov ekokaravane po celi Sloveniji, ekokomiki so nas nasmejali, nasmetim dobim je nagrajeval tiste, ki znajo ločevati odpadke po vsej Sloveniji, flashmobe smo snemali, ljudi pozivali, naj naredijo svoje smetovno, svetovno povabilo. Potem je bil tukaj še tečaj za dizajnerski kol za ločevanje odpadkov. Zdaj pozivamo ljudi k udeležbi na foto na tečaju, naj prispevajo svoje fotografije za akcije. In potem je bil tukaj še program ekoglavcev, zaveščevalni program za vrtce, šole, srednje šole, v katerem smo hoteli predstaviti širšo problematiko ravnanja z naravnimi viri. Take akcije so dejansko priložnost, da odpremo tematiko gospodarjanja z naravnimi viri, gospodarjanja z odpadki. Ponovno že v predlanskem je bilo več kot 5000 prispevkov na temo odpadkov. Tudi letos je številka zelo podobna. Veliko vlogo imate definitivno tukaj mediji, ki zelo podpirate akcijo. Tako da hvala že kar takoj na začetku. Seveda je cilj vsega tega ozaveščanja sprememba kolektivne zavesti. To se pravi, želimo si, da postane odvažanje odpadkov v naravo nesprejemljivo. To je definitivno končni cilj in k temu si prizadevamo. Ne? In s tako nacionalno kampanjo definitivno naredimo nekaj korakov na poti k temu. Poleg tega pa je ta akcija tudi zelo si želimo, da bi prispevala k opolnomočenju ljudi, kar pomeni, da si želimo, da ljudje prepoznajo, da smo dejansko mi sami odgovorni za okolje, v katerem živimo. Mislim, vse je v našem interesu, da je okolje, da je okolica, po kateri hodimo, čista, pa ne samo zato, ker to lepše tako zgleda, ampak tudi zato, ker dejansko lahko divje odlagališča trajno onesnažijo vodne vire. Tako da, ja, vse to je tisto, za kar si prizahtevamo in definitivno ne smemo pričakovati, da bi lahko 50 inšpektorjev, kakor jih šteje državni inšpektorat, uredil problematiko divjih odlagališč. Vsak od nas, vsak dan z opozarjanjem na to, če vidimo storilca, je odgovoren za to, a so odpadki v naravi ali ne. Seveda pa ta akcija tudi pritisk na odločevalce. Poznamo dobre primere iz dobre prakse, že ni treba je daleč, recimo samo iz same Avstrije, vemo, kako se lahko, kaj se lahko naredi, da bi se problematiko rešilo trajno. In dejansko želimo, da je ta akcija poziv jasen, odločen, tudi ne samo poziv, ampak zahteva, da se dejansko nekaj naredi tudi na sistemski ravni. Ker samo to bo dejansko prispevalo k temu, da takih akcij v prihodnje ne bo treba več organizirati. Tokrat lahko rečem, da čistimo zadnjič, vsaj ekologi brez meja. Res je, nikoli ne reci nikoli, če bomo nekoč čistili vesolje, bo Slovenija definitivno že spet zraven, ampak drugač pa seveda, akcije, čistilne akcije potekajo na lokalni ravni že mnoga leta, so hvale vredna in vsako leto seveda si želimo in tudi mi bomo nekako pomagali lokalnim akcijam k temu, da bi bile čim bolj pripoznavne. Dejansko, če očistimo svoj dom vsakih 14 dni, je prav, da očistimo tudi svojo okolico enkrat na leto. A ne? Ja, rekla bi samo še to, da dejansko smo ponovno pokazali, da lahko skupno, združeni, ogromno naredimo,
Zato bi se res rada na tem mestu zahvala vsem partnerjem, podpornikom, ambasadorjem. Najprej seveda občinam, ki sta res ogromno breme tudi nas je prevzeli, in komunalnim podjetjem, potem predelovalnim podjetjem, vsem nevladnim organizacijam, ki se že leta in leta prizadevate za to, da bi bila Slovenija bolj čista, tudi vladnim organizacijam, ki ste pristopile, pač jim po svojih močeh pomagate, šolam in vrtcem, ki si res prizadevajo, da bi bila, da vzgojiti naše otroke v bolj ozaveščene državljane, in seveda medijem za res veliko podporo. Na koncu pa seveda tudi vsem podjetjem, vsem medijskim hišam, podjetjem, ki so darovala materialno, storitvami ali pa finančno. In na tem mestu seveda bi se še posebej lepo rada zahvalila našemu generalnemu pokrovitelju, zavarovalnici Tilia, ki nam je dejansko zelo pomagal k temu, da smo ta projekt lahko speljali. Tako da sedaj vabim tudi na oder gospoda Andreja Kamška. Dobar dan in lepe pozdrave prinašam tudi v imenu vseh zaposlenih na zavarovalnici Tilia. Bom si prebral to, kar sem si napisal zaradi tega, da bom predolg. Ker bi lahko dolgo govoril o vseh teh naših aktivnostih, ki smo si jih zastavili, ker dejansko verjamemo v ekologijo in v zelene vrednote. V zavarovalnici Tilia smo se za sodelovanje v letošnji akciji Očistimo Slovenijo odločili zato, ker verjamemo vrednote, ker si želimo prispevati bolj zdravemu in čistemu okolju. Prepričani smo, da je sonaraven način delovanja in bivanja tisto, kar dolgoročno vodi k varnemu in kakovostnemu življenju, kar pa je tudi naše poslanstvo. Vse to smo zapisali tudi v našo strategijo. Verjamemo, da je ekologija sodoben trend, ki se uveljavlja zaradi zavedanja ljudi, da moramo vsi skupaj nekaj narediti za naš planet, če želimo še dolgo ohraniti mirno in zdravo življenje na njem. Zato smo z Ekologi brez meja začeli sodelovati že pred 2 letoma pri projektu Eko Koncept, katerega namen je zmanjševanje količine odpadkov na javnih prireditvah, in na to je logično, da smo se odločili tudi za podporo pri akciji Očistimo Slovenijo 2012, saj sledi našim strateškim usmeritvam in vrednotam. Vendar tudi na Tiliji bomo v ta namen se bomo potrudili in postati čim bolj zeleno ter družbeno in okoljsko odgovorno podjetje, ter s tem prihraniti in hkrati pozitivno vplivati na okolico in javni odnos do okolja. Zato smo lani začeli projekt Zelena Tilia, kjer zasledujemo osnovne ekološke naravnanosti, kot so zmanjšanje odpadkov, varčevali bomo z energijo, dosledno bomo ločevali odpadke, delali dobra dela. Uvedli smo priročnik, ki nam pomaga učinkovito izvajati ukrepe in usmeritve v poslovanje, ki je v skladu s trajnostnim razvojem. Tudi prve ukrepe smo že izvedli, in sicer odstranili smo vse plastenke iz podjetja, ker pijemo vodo iz vodovoda. Elektronski podpis smo dali, pošti smo dali podpis, kjer opozarjamo na tiskanje. Spodbujemo dvostransko tiskanje, naročili smo ekološke otoke, koše za ločeno zbiranje odpadkov, zbiralnike baterij. Namestili bomo pa tudi stojala za parkiranje koles, spodbujemo namreč vožnjo s kolesi, nalepke z opozorili za varčevanje z energijo in podobno. Ravno tako pa bomo tudi letošnje promocijske izdelke nabavili v skladu s trajnostnim razvojem in osredotočanjem na čim manjše onesnaževanje okolja. Velik korak smo naredili tudi s postavitvijo portala e-Tilia, ki omogoča sklepanje in obnovo ter prijavo škod na elektronski način, torej brez porabe odvečnega papirja. S tem smo tudi naredili prvi korak k našemu srednjeročnemu cilju, ki je brezpapirno poslovanje. Jutri v petek 23. organiziramo že drugi dobrodelni dan Save Re z namenom omogočiti zaposlenim, da en dan v letu namesto v pisarni preživijo pri upravljanju prostovoljnega dela. Lani smo pomagali ostarelim in pomoči potrebnim, letos pa bomo skupaj z zaposlenimi na Savi Re v smislu akcije Očistimo Slovenijo očistili 13
divjih odlagališč po Sloveniji, v krajih, kjer imamo svoja predstavništva. Lahko povem, da je dobro današnji podatek, od 370 zaposlenih bo sodelovalo, čez 300 ljudi se je prijavilo v to akcijo. Vse slovenske čistilne akcije Očistimo Slovenijo v soboto pa se bomo udeležili tudi kot posamezniki, vsak v svojem kraju. Sam bom s prijatelji čistil bregove reke Lahinje v Črnomlju. Skratka, zelena tilje je naš cilj, ekološka naravnanost je ena izmed naših vrednot, kar imamo tudi v prihodnosti namen dokazovati s konkretnimi aktivnostmi za zadovoljstvo vseh nas in za dobro naše narave. Morda bi za konec samo povedal, da v bližnji prihodnosti lahko pričakujete popolnoma nov zavarovalniški produkt, ki ga še ni na slovenskem trgu, s katerim bomo spodbujali predvsem voznike, ki naredijo manj kilometrov in porabijo manj goriva. Hvala lepa. Hvala lepa, gospodu Gavšu. Petra, še nekaj? Ja. Jaz moram nujno še nekaj povedati. In to je iskrena zahvala ljudem, ki so v bistvu, ki že mesece in mesece pripravljamo ta projekt. Na to sem pozabila in tega res ne smemo pozabiti. Namreč, sigurno nas je več kot 1000, ki si prizadevamo že mesece za to, da bi ta projekt uspel. Lahko povem čisto eno številko, 2000 zbirnih mest imamo prijavljeni, kar pomeni 2000 vodij zbirnih mest. To so tudi prostovoljci, ki so, tako da lahko skupaj rečemo sigurno 3000 ljudi, ki sodeluje pri tem projektu in na njih definitivno ne smemo pozabiti, ker sicer tega projekta ne bi bilo čisto. Hvala. Hvala lepa, Petra, še nekrat. Tako, kot je že rekla, da letos ne čistimo samo Slovenijo, ampak cel svet. In zato je prav, da slišimo tudi, kako potekajo priprave malo nekje drugje. Jaz zdaj vabim na odr gospod Aido Kruho iz Bosne in Hercegovine, ki bo spregovorila, kako potekajo priprave tam. Govorila bo v bosanskem jeziku, ker upam, da ne bo predstavljala problema. Dobar dan svima. Jaz sem Aida Kruho i dolazim iz Sarajeva. Postoje tri stvari. Prva, danas ću da govorim na bosanskom jeziku jer vjerujem da me dosta vas razumije. Zatim, jako sam sretna zbog toga što smo Srna Tulić i ja stigle i danas imamo priliku da budemo zajedno sa vama. Razlog zbog kojeg smo tu jeste što želimo da čistimo, želimo da vam pomognemo. Tako da smo do kraja sedmice gosti Let's Do It tima Slovenija ili Očistimo Sloveniju. Kako je sve krenulo u Bosni i Hercegovini? Naime, nakon što smo pogledali video iz Estonije, oduševili smo se i nas pet se dogovorilo zašto ovu stvar ne bismo uradili u Bosni i Hercegovini. Zatim, kontaktirali smo tim u Estoniji koji su nas uputili na vaše te slavne Slovence koji su odradili još bolju stvar. Da, još ću mnogo da vas nasmijem. I pozvali smo gospodinu Naru Petrović. Nara je nevjerovatan, istrenirao nas je maksimalno i dao toliko energije ljudi da mi ne znamo šta ćemo od nje. Jednostavno došli smo da starije generacije, mlađe generacije u Sloveniji dignemo na noge i da vam garantujemo da će ekolozi sigurno zavladati svijetom. U Sarajevu situacija je nevjerovatna. Vjerujem da poznajete kakva je situacija u Bosni i Hercegovini. S obzirom da naš core team broji ljekare, pravnike, arhitekte, jako smo šareni, ali zajedno ujedinjeni samo za jednu namjeru. To je da budemo dio velike clean up action, let's do it world akcije i da uradimo najbolju stvar. Kako sam i rekla, zbog specifične strukture Bosne i Hercegovine i podjele na federaciju i podjelu na Republiku Srpsku i distrikt Brčko, oformili smo dva tima. Naš tim se zove Ruke, zbog toga što ruke rade sve, a druga se zove Mozaik prijateljstva. Tako smo željeli da izbjegnemo sve moguće konflikte s obzirom da se Bosna uveliko razlikuje od ostalih zemalja povodom toga. Također, ono što je vrlo specifično, imamo veliki problem sa minama, odnosno neeksplodiranim sredstvima. Kontaktirali smo BH MAK koji nam stoji na raspolaganju, koji su nam poslali mape svih miniranih područja, tako da smo odlučili da
ćemo definitivno izbjeći ta mjesta, ali isto tako i sva potencijalno rizična, da ne bismo doveli naše građane u opasnost. Evo ovako, dan naše akcije jeste 9. septembar 2012. I ja vam garantujem da će veliki broj Slovenaca biti naš gost. Zbog toga što ljudi, mnogo putujem, ali ono što sam ovdje doživjela i ljude koje sam ovdje srela ću sigurno da pamtim do kraja života. Evo ovako, u Sarajevu formirani, kako sam rekla, core team i u novembru mjesecu sam na svoju ruku oformila Let's Do It Bosnia and Herzegovina group na Facebooku, koja trenutno broji 25.000 ljudi. Tih 25.000 ljudi je odlučilo da će napraviti drugačiju stvar za svoju zemlju, da će mladi ljudi većinom preuzeti stvar, da će stariji i zreliji nas podržati u toj ideji. 130 ljudi čini core team u Sarajevu. Do sada putujemo i družimo se sa svim ostalim gradovima. 45 gradova formira svoje timove, tako da Let's Do It postaje nešto što morate da uradite. Nešto što smo dugo čekali, posebno naša zemlja koja je prošla kroz mnogo toga i želimo da prezentujemo je u najboljem mogućem smislu. Za sam projekat do sada imamo super sponzore, a trudimo se da oformimo i da imamo što širi krug partnera. Naravno sve po uzoru na vas i na Estoniju. Nažalost, nismo stupili u bolji kontakt sa ostalim zemljama, ali eto, trudimo se iz mjeseca u mjesec da širimo taj krug prijatelja i poznanstva, u svakom slučaju da bismo stekli što više iskustva i da bismo bili što bolji na taj dan. Da li da vam još napomenem da je naš plan da krenemo od vrtića, isto tako kao i vi, zatim osnovne škole, srednje škole, fakulteti, pa čak i starački domovi. Odlučili smo da podignemo svaku osobu u Bosni i Hercegovini i Let's Do It team u Bosni i Hercegovini vam to i garantuje. Plan jeste 100.000 ljudi izvesti u cijeloj Bay House u septembru mjesecu. Isto tako očistiti 25.000 tona otpada. Uporedeći Bosnu i Hercegovinu sa Slovenijom nije zahvalno. Zbog toga u razgovoru sa starijim osobama došla sam do zaključka da kada sam se ja rodila prije 22 godine, Slovenija je bila čista zemlja. Bosna i Hercegovina ima veliki problem. Taj problem se ogleda u svijesti. Tako da trudimo se da ljudima objasnimo koristeći razne radionice, kako sam ponovila, bez obzira na godine, da promijenimo taj stav o prirodi, tako da je počnemo da cijenimo. Zbog toga što ćemo imati zdraviji okoliš, zbog toga što ćemo imati lijepa mjesta. Bosna i Hercegovina je prelijepa, imamo mali izlaz na more, imamo rijeke, imamo planine, imamo jezera. I ja sam stvarno umorna od toga da stalno putujem u druge zemlje da bih koristila te blagodati, da bih se kupala u moru, meni je mora ovdje preko glave. Željna sam da se kupam u rijeci u Bosni i Hercegovini, željna sam da plivam kroz jezera, željna sam da se šetam po najvišim vrhovima u svojoj zemlji. Tako da odlučili smo se za promjenu. Zbog toga, kako ponavljam, danas smo i ovdje. Želimo da podržimo vašu akciju. Želimo da uputimo samo najljepše riječi hvale za sve ljude koji su ovdje, za sve ljude koji će gledati putem malih ekrana. Isto tako pozivamo sve one skeptike kojih će biti na sve strane, jer znam da uvijek postoji taj mali broj ljudi koji se boji promjena. Ali zahvaljujući tim osobama, mi uspijevamo. To nam daje još više elana, entuzijazma, da budemo što bolji. Eto, mislim, nemam nikakav papir, ovo je bilo iz glave, nadam se dovoljno dobro. I na koncu, kako vi kažete, želim vam puno sreće, želim da znate da ove ruke mogu svašta,
da ćemo mnogo pomoći, da ćemo smeće zajedno nositi sa vama, odložiti ga tamo gdje treba, reciklirati i uraditi pravu stvar. Hvala Sloveniji, hvala svima vama ovdje i eto još jednom puno sreće. Zdravo nam je tudi veliko predstavnikov drugih držav, to so Avstrijci, Hrvati, Finci, Francozi, Latvika je pa tudi Nizozemska. Jutri pa v znam gostje prihaja tudi nekako pionir ideje Let's Do It, Rainer Dolbach, ki bo tudi prisoten na končni novinarski konferenci. In tako, to bi zdaj nekako so naši sogovorniki so se zvrstili. Jaz bi samo še povedala, kako bo v soboto deloval logistični pa press center. In sicer mi bomo ožja organizacijska... Ožja organizacijska ekipa bo v press centru od 9. ure naprej. Pričakujemo tri glavne prilive informacij iz terena in sicer ob 9, ob približno 15. uri, pa potem ob 16.30, nekako tako, da lahko novinarji pričakujete sporočila za javnost ob 12. 15.30 in pa potem po novinarski konferenci, ki bo pa ob 17. uri na gospodarskem razstavišču v dvorani Urška. Tja ste seveda vabljeni tudi čez dan, ampak največ se bo seveda dogajalo po terenu. Lahko vam že zdaj poskrbimo te seznam najbolj zanimivih lokacij, ki bi vas morda zanimale. Ne vem, sem še kaj pozabila. Mogoče to, da znova povabimo na fotografski natečaj vse prostovoljce, ki bo potekal pač na dan akcije jutri po šolah, v soboto pa povsod. Ja, končni podatki bodo poznani, se pravi, v soboto verjetno ne bomo vedeli točno, koliko podatkov je bilo pobranih, pa koliko točno prostovoljcev imamo, ampak vse bomo zbirali vse do zaključne prireditve, ki bo pa 5. aprila tudi tudi na gospodarskem razstavišču. Tako zdaj bi pa jaz nekako dala besedo vam, če imate še kakšno vprašanje, bomo z veseljem odgovorili. Organiziramo zadnjič, predvsem zato, ker si želimo, da se dejansko nekaj spremeni na sistemske ravni. Tako da definitivno Ekologi brez meja ne bomo nehali delati vse slovenskih akcij, ker verjamemo, da to krog lahko res ogromno naredi in da imamo še ogromno dela. Kaj se lahko naredimo skupaj? Lahko gradimo hiše za revne, lahko pulmo invazivne rastline. Vse sorto, da idej imamo, kaj se lahko naredimo. Tako da ja, rekli smo, da bo to zadnjič, razen če bomo čistili vesolje. Seveda pa lokalne akcije bojo še naprej in je prav, da so. Ne? Če povem še te štiri občine, to je občina Žirovnica, Šmartno ob Paki, Šmartno pri Litiji in Dornava. Hvala. S tem, da Šmartno pri Litiji nekak neki delno so se vsem zorganizirali. Še kakšno vprašanje? Ja, drugač pa, očistimo Slovenijo. Hvala, da ste prišli.